Ja, v Iraku si je še majhno lokalno trgovinico težko predstavljati brez vsaj kakšnega seta družabnih iger. Kot majhna deklica sem se rada igrala družabne igre s starimi starši in prijatelji. Vendar sem z leti navado opustila. V hitrem tempu življenja, v katerem se pogosto meri zgolj v narekovajih uporabne dosežke, so družabne igre izgubile smisel. Ko sem se lani odpravila v Egipt, me je v bližnji kavarni cimer začel učiti tavlo, kakor na Bližnjem vzhodu pravijo backgammonu. Vendar sem to po pravici povedano počela bolj iz vljudnosti, kot pa iz neke igralne zagnanosti. No, nato pa sem prišla v Irak, kjer se zdi, da pri družabnih igrah ni pardona, pa naj bo to tavla, biljard, domino, šah ali karte. Brez njih si je druženje kar težko predstavljati. Družabne igre najdeš v vsaki kavarni, če jih pa res ni, pa jih največkrat lahko prineseš s seboj. Za čuda igralce, tako stare kot mlade, še vedno pritegnejo bolj kot pametni telefoni. Pod pritiski kolegov, za katere so družabne igre za druženje tako pomembne, kot sta šiša in čaj, praktično nisem imela druge možnosti, kot da sem osvežila pravila iger ter se začela vključevati v njihove partije. Družabne igre so tako pomembne, da se zdi, da je set kart celo obvezen kos vsakega gospodinjstva. Ali to pomeni, da tudi v mojem? Čas bo povedal.